Dragi moji, kišni ljudje, kišni prlake, smo opet tu, opet smo vam pripravili eno jako zanimivo, pa tudi hudo zadevo. Gnas, moram vam priznati, kako gre za resne stvari, ne? Tako vas upozorjam, kot tisti, ker imamo tabore slabo srce ali pa slab želodec, rojši gledajte samo z eno okoj, pa poslušajte z eno vuhoj. Gre za pravzaprav za vojoška zadeve, tako tudi o tem, kaj boste videli, ne gučite okoli, zadržite to za sebe, pa skomite, ne? Ker to je vojna tajna, zavolj toga se gre vrest, toga ne razlogate, v glavnem vse boste videli zdaj v krotkem. No, drugi moji, zdaj ste vendo že tako preštimali, kaj se gre za resne zadeve. Prek naše sprifane vohunske službe Pezdec smo prlek izvedli, ko se pripravlja neprijatelj, ko da vudra v prlekijo. Zdaj, nažalost, je tudi naše službe ni uspelo zvedeti, kjer je tudi neprijatelj, ne? Notrši ali je zvinaši, glo ne vemo, kaj neprijatelj je. Ne vemo, odkud je prišel, ne vemo, kak je veke, ne vemo, kak še je, ne vemo, kak vin vide. Vemo samo to, kaj bude, kada je prišel in vemo, kaj se moramo na njega pripraviti. Ne? No in zavolj toga smo se prlake vkup spravili in smo se začeli redno pripravljati na toto ofenzivo, ki smo jo poimenovali vizvenico, ne? In bomo zamenjali manevre. Že skupaj spravljamo vojsko, skupaj spravljamo ves materijal, kjer ga bomo unicali. Tako imamo tu vidite puno vojaška oprema, ne? Nekaj zasežena, nekaj vkrodjena, glavnem, toto je zdaj naša in bomo mi ponicali. Štanhelme, imamo tu tudi daljno glede, toto je malo vseda tudi pijače, imamo radijske odaje, vse. Tako smo kredi, na neprijatelja, ne samo pride, če vipo. Imamo tudi vroštva, nekaj ovoženih, nekaj pač takših, glavnem, te, ko jaz za prvo silo, imamo frpante, za svakši slučaj smo tudi pripravili vence, že, če bi pač bilo dosti tudi kakših žrtev, ne? Tako, glavnem, nimamo se časa bojati, samo neprijatelj pride, če vipa, mi smo tu in ga čakamo in bomo vžgali pojen z vsemi razporožljivimi sredstvi. Auf Bix, čreva na plut! Manevre je pripravilo strokovno, ne, pa tudi ovače, pa organiziralo neodvisno vojaško krilo kužnih prlekov. Pod poveljstvom, to se pravi rafarista prve klase Milana Beleca, on je glavni komandant, on bo da vse to vodja pa organizira. Soj smo pozvali tudi še razno razne druge enote, kjer bote spoznali v toku gnešnjega dneva in bote videli, zakaj se gre. V glavnem ne moram vam še to povedati, kaj smo pa politične sile, se pravi prove politike, včistar izključili iz dogajanja, jih tudi njega v vrhovne štabe, za voljo toga, kaj se ne bi že, če bi bila politika poleg pred posvadili, kak da sploh mi med sobe, ne, posvadili pred, kak da sploh prišlo do prove vojska, ne, za voljo toga smo politike ne svoj spustili. Zdaj, rekli bote, zakaj smo se mi za manevre odločili glih v toten vizanskem cajte. Ja, prvič za voljo toga, ki je pač zdaj prišla tota informacija, ka se ne prijatelj pripravila. Drugo pa tudi za voljo tehnično-taktičnih razlogov, ne. Mi bomo zdaj za vizanska tako ali tako puka okoljno koli, ne, strelba vizanska, tista normalna strelba, ne. In mi bomo zdaj tota naša manevra, bi se reklo, tu notri infiltrirali v toto strelbo vizansko, ne, in se ne da čilo, ne. Ne prijatelj bo da čilo, ka puka, ne, samo on ne razna, kaj to puka. Onda misla, ka to ljudje pukajo za vizan v resnici. V resnici pa je tu odzaja dosti več. Tu so vzaja manevre za pripravo na jega. In mi bomo zdaj lepo tu v toten izmenen zajte tu skrili, no, te tota naša manevra. Tako, ne da preštimo, zakaj se gre. No, zdaj, za potrebe manevrov in tudi kasnejša redna obramba prlekije je bila imenovani vrhovni štab. V toten vrhovnem štabe je poleg, seveda, komandanta, ne, nadrafarista prve klase Beleca, tudi še rafarist lehke artilerije, to je Vito iz Male Nedle, in pa starši rafarist žmetne močvarske artilerije, to pa je Janez iz Veržeja. No, poleg totih, bi se reklo, komandnega ali pa poveljniškega sestava sem bil v štav pozvonil tudi jaz, ne, kak te predstavnih za stike z javnostjo, či lih manj jaz bolj mali čin, jaz sem samo počini mlajši kibic. Ja pa bila v štav pozvonil tudi predstavnica medicinskega osebja, ne, to je glavna sestra Frančka, ona pa je glavna se ni mogla udeležiti zasedanja štaba pa priprav, ker je imela preveč dela z ten, kaj je vkjuper iskala tote sanitetni materijal, pa tako. Glavno, ono bo da kredi, to da trebalo, da bodo saranjenci pojavili, bo da tudi medicinsko osebje kredi, to se nič ne bojite.
Vrhovni štab, močna prlaška vojska že zasedo in se pripravila na odločno akcijo proti neprijatelje. Znamo glavno besedo poveljnik Milan. Če je dobro veta, zakaj smo se zebrali tu. Sovrožnik, ja. Samo ne vemo, kje je, kak je, kje je skrit, pa z katerega konca da prišel. Zato smo pozvali z treh terenov, kamo vodili pojem, tako kak mora biti. To tam je našami obramnami načrte, končni prlake pa smo dali ime Vizmenica. Tako da se dobro zapunili, pa od tu naprej grejo vse komanda dole. No, zdaj, Milan je mene po oblasti, a kaj vam jaz razložim z tega večjega, kak se tu gre. Mislim, kak bo, zakaj se prav gre. Kak ste čuli, naši vohuni so sovražnika zaznali. Vemo, kaj je, in ne vemo, odkud je prišel, kakš je, što je, kak je močen, pa nič drugo. Vemo samo to, kada je prišel. Ne? In zato ga bomo mi počakali in smo se nekak zastavili cilj, ko bomo ga zvobili pri Tagaševskem jezeri. Ne? In tam bomo ga dobili ven trikotnik in mu vodili pujan z vsem, kaj imamo. Strih, front, obanen, tako ne zna, kudi kun se ne zna več skriti nikam. Ne? In smo rekli iz zahodne strani, ne? To je tu, izpod Jeruzalema, ne? Tudi je pujan vodila tota naša srednja artilerija, ne? S haubicami. Ne vem, za kaj imamo, to Milan, da je to prejšnja točno. 132 je krede. No, da je kalibra različnega, ne? Onda tu imamo budili zahoda. Z ove strani, se pravi, od Veržeja, ne? Tam do Veržence smo se zgučali, ne, z vekim kanunom, ki da je tu pa tam blisna, ne? Vidite, pujem tukaj z Veržinske strani. Od Male Nadle pa združena lahka artilerija, se pravi malo nadločani, pa specialci iz Čukove grabe. Tako je bilo nekaj pripravljeno, zamišljeno, zdaj kako bo da se steklo, še ne vemo. Ne? V glavnem steklo se bo da. Tako ne, da prišlo nekaj na vijo, nekaj mi so vražniki. Oborožitve imamo v Jeruzalemi 132 kanunov, ki dvošče stora, kaj je bilo spukano, smo še usposobili. Vsaki vojok je zadužil po en koloč kruha. Dvo debela stroka česneka, en debeli luk, pa redenik klobos. Pa še nekaj so babe narezale, nek še zelho na rebra, vun stunke. Za pijačo pa bomo tako poskrbili na vodnost pletajok, kakše jurke, šmarnice, glintona, da to vsak imejo. Tako vse je pripravljeno, kak more biti. Mali Nedle je v totem momente krede 85 lehkih kanonov, en minomet pa en bestrzajni top. Jesti pa piti za soldoke je krede na drugi strani brega, tako če da se pokazala potreba, bomo to jih oskrbili. Mi smo se združili tudi z Kamenščakom, Čukovoj graboj, tudi oni so v puni bojni pripravljenosti z lehkimi kanone. Ja, nan Veržencon pa je stori kanun že sprehneja, ker smo ga ni imeli za nigin ponucate. Zdaj pa smo naredili novega. Ja, celo šumo smo dol darili, ko smo danok našli eno storo vrbačo, ki je ni trebalo vinko pate. In dol mi to nabijemo. Tu se takša lika na drugi strani naredi tako vse pokole. To se pravi prehrane, smo mi tudi že vse poskrbeli, tako naša vojska ima prehrano, samo pijačo pa bi prosili, če bi z vaših bregov kaj dol preteklo. Ja, ja. No. Ve voda tako, ali pijačo mora v grobo teči, ne? Tako groba to malo. Za desinfekcijo, pa če tako trufi, kad to tako ne boli. Ja, to se za razkužiti se človek tako ne pred mora, pa če to tako ne boli. Če bi stotega bolo. Bravo. Če stotega bolo. Protota je to pravo izvirsko. Tako še mi tam spodre pri Muri več nimamo. Zato to tudi dobro. Čehe, jaz sem pogrunta, vete, pa oblaščeni sem, zato ga moram komando imeti. Pogrunta, ko smo joko dobro pripravljeni. Glede na to, kaj to vse stanje takšo, kakšo je, kak je to dobro zrihtano, pričakujem, kar je tudi rezultat takši. Samo nikdo se ne ve, gdje pa kaj bode. Zato pa vsi pasko imeti, pa tako javljati na komando, ko ne bi slučajno kaj narobe bilo. Za voljo tega pa, ko ne da je prišlo kaj v javnost, bomo zdaj mogli toto javnost izključili, ko mi samo osnovne podatke vemo glavne komandante. Tak, hej, snemate, mi pa gremo, izklopi kamere.
Zdaj, razmeti morate pač, kaj je del tega zasedanja treba zapriti za javnost, ne. Če še ne za volo drugega, za volo toga, ka malo bolj resno stvor vnd vidi, ne. Zdaj, če se jaz, zgledaj, ko so že fertik, tako, bomo mi zdaj lahko se vanda opet priključili javnost tudi, to te me zaseda iz toba. Tak, čahi, vse krede, gremo na borbene položaje. Dan že za prlekijo je tu. Tak je. Auf Biks! Živa Zod! Krištavec, vreži eno. Hej, brigade, hitite, tam smo lepe na Zgučano je vse, kredi je vse, zdaj še samo čokamo komando za prvi ogen. So zdaj položaji, tota srednje žmetna artilerija pri železnih dverih, pravzaprav pod Jeruzalemom, ne. In tu imamo mi toto našo artilerijo, ki seka doj, tota, kak se reklo, vzhodne strani, ne. Zdaj, kak se to dela, pa to, to bo da vam razložil naš komandant, on se bolj razmi na toto vojaško tehniko. Nadrafarist prve klase, Milan Belec. Tako za vse tisti, kjer ste še nikdor ne videli, kako se to dela, pa kako to je. To je najboljše, ena fajna, dobra mlekarska konta. Mora pa biti malo okovona okolika, ne bi včasih razčesnilo. Noter pa se mora dati ena anštendik veka gruda, ne. Vači, če je malo, te tak vodo ne trupiš gor. Fes pa je važno, ko moš eno probo meri, to je najboljše od tak enega finega štopla. Te pa vleješ. Je, ko se začne tu smoditi, pomočniki pa že takoj delajo gor dekle. Evo. Te pa ena dobra žmetna noga. Kak je zmeruj za vodo, kje ko vode more biti? Obvezno te, ko je zadosta. Če je premalo, te ne poče. Če pa je tega slučajno preveč, te pa je samo ena navodna karbitovka. Ja, ja. Tista pa je za večer joko dobra, te je samo svete. Za nočno borbo. Ne? Tako, te no. Neprijatelja presenetite malo. Tu se pravi, kako lahko vidite, gre za haubice na karbitno pujeje, ne. Tote haubice so ni glih najbolj natančne, ne. Ker je žmetno jih glih točno nastaviti na pravne koordinate, ne. Zato pa imamo teko malo več, ne. Tako te, če bor vsakši tretji šus opodne to, kon treba, je tudi nekša škoda imeti neprijateljo, ne. Pok je važen, pok, tako da jemo malo vreže v gote. To se pravi, AUBIX, čreva na blod. Tak je. Tak, tudi naš malo nadleško kamenski ali pa kakorkoli že bataljon je v bojni pripravljenosti. Dečki se pripravljajo, pregledujajo orožje, punijo in so kredi pravzaprav za to, kar se manevri lahko pomalen začnejo. Kak smo že povedali, tu gre za malokaliberske kanune, s katerimi bomo neprijatelja bolje pikali pa drožili, kak, kaj drugo. Samo ja pa resen, kak toti malokaliberski kanuni imajo strašno močen glas, tako da se neprijatelj pošta eno do samotrusi lehlače, da začelo sekati do istotih bregov. To je pač del naše tota borbene taktike, s kjerej bomo neprijatelja spravili ob živca. Zdaj bodo dan poveljnik predstava jihovo oborožitev pa tak dalje. No, toti naš malokaliberski kanon je plod domačega znoja pa iznajdljivosti. Vse od A do Ž je izdelano v naših ilegalnih delavnicah, pa vse so domoče sestavine, tako smo vničeni odvisni od uvoza. Je zelo praktičen, pa tudi lehki, voga samo okoli 5 kg, tako če nam slučajno gre za gaber, lahko tudi hitro vujdemo.
No, imamo pa tudi en minomet, pa en bestrzajni top. Zdaj, največja skrivnost, v bistvu pa je municija, v kateri pa ne bi nič dosti guča, ka ne bi prišlo na vuha slučajno Amerikoncom ali pa kakši drugi vojaški vele sile. To ti bi to zvali ponicati, ha? Točno tak. Zdaj, vipamo, kada je tota naša oborožitev prišla tudi v stalno oborožitev NATO, tako mu leko še sen masne pene zatukle. Dali smo tudi predlog našemi ministri za obrambo. Rjovce. Rjovci, ja, ja, ja. Kaj bi on to montira na naše patrije, ki so neopremljene. Jebenti, tu bi točno poslalo gor, ha? Točno tak, točno tak. Veš kaj, tebi mi tota patrije lako še izvožili na zvodje, ne? Tako, tako. Ja, ja, ja. Samo zdaj o tem še v Ljubljani premišlovljajo trenutno. Zakaj? Ja, zgleda, kaj je največji problem v tem, kaj je to domoči proizvod. A ja, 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 nije uvoženo, točno. Tako, ja. Tako. Dobro, lako bomo te prodrli, lako bomo te prodrli, evo bomo še prljaki po tam znune, ne? Vipamo, ja, bo. Gledan čaj, jaz mislim, ka bote vi držali toto vašo zahodno fronto, ne? Mislim, ka vsem gor predrli nado, ne? Tu njega ne vole. Dobro, dobro. Ja zdaj grem gledati, kak je doli verži, ne, te pa. Zgučano. Ajde, fajn bota! Tu v verži je stacioniran naš največji kanun, kaj ga premore naša prlaška vojska in to takši kanun, ki bo da zasra, gata, ne prijatelje. Jaz vupam, ka bodo ga verženci dobro naciljali in ka bodo že s prvim šusom trofili direktno v sredino ne prijateljeva vojska. Ne. Zdajmo videli, kako oni to izvedli. Dobro, dobro, zapodol, dane. Veter, veter, ročuna. Ročuna dobro, veter. Bu. Bu, dobro, sam metra, odloži tu. 2 metra smo zavolo vetra levo, van da bu. Še malo, da, še malo, dobro, no. No, malo še malo vekne. Dobro, do, hoće napraviti. Tak, zapanikam već. E, sada tu negdje mora ite. Gotovo. Pazi, pripravta se, kam udrle. Dobro, da, čekaj, zdaj samo komando. Da je zruže. Prvi šus, da šao prvi, te pa mu vidle. No, ja. A ne ga moramo probu, ne? Ja, probu. Tako je, jo. Janes, ti kak strokovjok za toto obružitev, povedi meni, zakaj ste glih iz Vrbočvena napravili toti kanun? Ja, zato, ka se tota borba, kak se nam od naše vohunske službe zveda... Od pezdeca, ka se neprijatelj gible iz Gešovskega jezera, tam je močvarno področje, ja, ja. Zato smo mi tudi kanun napravili iz Vrbočvene, ker ona najboljše te dela, ker je tudi rosla na močvirnem področju tukaj, ne? Ja. To bi se reklo, ka Vrbačovina najbolj primerna za to močvirsko borbo. Najboljša. Najboljša. Za pa tak, ne? Žoh pa na nje, ka smo ga ne mogli sprobati, ker je to ta ofenziva prišla tako hitro. Prehitro, ja. Prehitro. Ja, malo tako se je zavlekal razpis, sem čujo, ka ste imeli 3 razpise. Tri. Ste mogli za volo pritoš ponovljati razpise. Ja, ja, ker je obrambni minister ne podpisal. Aha, ja. Kaj pa Pünfer? Pünfer pa že kuhamo. Aha. Ja, takšnega, zdaj če je seveda dober recept. Samo tu recepta namo izdali, ne, za volo ne prijatelja. To pa namo izdali, to pa namo. Ne. Glavna zdaj je kanun krede, tako... Kanun je krede, on je po vseh predpisih napravljen. Čakamo ja. Zdaj še samo komando vrhovno. Komando, ka dinamo pa gotovo. Dobro, te ja. Pa gremo zdaj zaklom, ne. Tako, gremo. Tak, den Ž za prleka je prišel. Vse je krede, vse je pripravljeno, vsi čakamo. Čakamo samo še na komando za ogen. Zdaj, ka bote lahko vi tu bolje spremljali, ne, smo mi vključili tudi javnost. Postavili smo kamere na vseh položajih, tako bote lahko neposredno spremljali tota velika prlaška manevra, kak se pravi, akcijo Vizmenica in bote sproti obveščeni o vsem, kar se dogojalo. Ne. Zdaj, cajt, kdo bo napadnuli, tudi odloča naš vrhovni poveljnik, ne, nadrafarist prve klase Milan Belec, on točno zna, on ima vse podatke in on bude javlja, pa da komando za ogen. Zdaj, kako je viden, je neprijatelj že na svojem mestu. Tako, sledi moment lahko čakamo, kada se začelo zarisati. 8, 7, 6, 5. 4, 3, 2, 0, ogen! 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 Do srke, ogen! Ogen!
Naša vojska strela iz svih kanunov. Takša kanonada najdra preživeti nobena še tako dobro vkopani sovražnik. Za jednog še mi ne vemo točno kone nese, samo bomo to krotkem videli. Ogan je izredno močan, popušča njega. Sovražnik se vana že vkopa 6 metrov globoko. To, kaj zdaj tu vidite, ne? To je samo en del, tota srednja žmetna artilerija tu pri železnih dverah, oziroma pod Jeruzalemom. Imamo mi še en del, ki strela ven za na druge lokacije, ne? Pač pa tista lokacija je resen čista, se pravi, tajna lokacija, za volo tega pač nekaj moramo skriti. Ne? In od tam se tudi strela. Ja pa tako, ko smo tudi televizijske ekipe ne upali pustiti prav zbluzije, zato ker je tisto joko navarno, ki gre še za malo večji kaliber, se lahko bi kaj hudega zgodilo. Zato vam kožamo samo z tega večjega toti tol. Ne? Kud je šlo? Ja, kud je šlo? Ja, gledaj, le. Ha? Malo desno, desno malo pravimo. Malo prek... desno, malo desno. Še malo. Še. Ja, ne vemo točno, kun kopljajo granata, zato moramo zdaj preveriti, kun ogen gre, ne? Kamo ga skoncentrirali točno na neprijatelja. Rečemo 2 metra naprej, ne na stove. Ja. 2 metra naprej, 2 metra ja. Naprej. Prek brega. 2 stopinje, 2 stopinje toto. Mora iti v desno. Desno, 2 stopinje, ne? Dobro. Ja. Aha, že kože, bude se vidlo, ja. Zdaj jedino, kaj mi genav znovu, ja. Pa 100% znovu je to, ka nobena granata ne ostane v lufte. Sakša podne doj, geopodna podne, glavno na tleh je na zodje sakša. Gle, zdaj je zodje v polo, gledaj, kako se je skodilo. Če tako videl. Vidi. Ja. Ja. To je ne preživio niša. To je ja. Gotovo, ti njega popišaj. Ja. Tako samo da stavi, reči ne zategne, zdaj šrofe, kako samo, da tako letelo. Samo zategnite, samo tako zelo naprej. Tjebe, ti mate, gotov. Vrženci! Zgledaj, kaj neka hudo naroba, brž čoska vrži, či se je dobro razma se Milan drejo vrženci, ja vam pogleda, či kaj vidio. Puno rane! Šmetno se vidi od tu, pač pa mogla se neša katastrofa vrži zgoditi. Bomo pozvali našo ekipo, ki je tam, bomo videli, kaj je. Kako ste videli, če glih je kanon bio napravljen po vseh predpisih in navodilih proizvajalca, je ne zdržal totega pritiska. Lahko je bilo to, ko smo pinfer premočno skihali, ko smo mislili, ko smo streljali z kostavim kanonom. Mi pa smo vzeli vrbačovega, pa je vendar totega pritiska ne zdržal. Lahko pa je tudi to, ko nam je kakšni neprijatelj tudi recept podmeja. Že tu je teko mrtvih. Keko pa še Lena so vražnikovi strone, tam mora biti celi pokol. Vse mrtvo, to. Mrtvo. Halo? Akcija končana. Veržih je... Kanun ni zdržal. Razneslo ga je. Mi imamo 17, pa malo bolje ranjenih, nekaj mrtvih. Na sovražnike v stroni pa mora biti najmanj 3x teko, tam je tudi patron letja. Ja, lahko zaključimo. Manevri so končani. Razumem. Ja. Fronta tak po malem popušča, samo še izda strajajo naši kanoniste in streljajo. Ja, toti naši malokalibrski kanoni so se začeli pregrevati, tako jih moramo malo hladiti. Zdaj je tudi naš ogen več ne ta gosti, kak je bil v prvem rukare, streljamo samo s polovičnoj močjoj. Pol naše vojske pa tudi kanonov si odihovle. Je pa to tudi del taktike, kada si neprijatelj mislila, ka ne mremo več, kdaj da je prilezal vun svojih ljukaj, te pa bomo opet podkurili pod repon.
Glavnem, jedače pa pijače imamo za dosta, tako lahko zdržimo celo noč, če da je situacija tako zahtevala. Od te, kaj sem videl, tudi strašni pokol v Varži, ma je malo strah grotolo, vam moram priznati. In se mi trdno vidi, kaj sem ranih, tudi prst in moja zarejši se vmekna v varno zavetje špitola, tam med cestami, tam ne bo levaren. Ja, stanje je res kritično, rajanca sproti vozimo v toto našo, takšno bi se reklo, improvizirano bolnico, rola 3. Ne smo hteli ponicati tiste soboške rola 2, ki je pač vseeno malo preveka, nimamo gdje postaviti tudi na naših bregih. Rajanca sproti, sem gore vločimo, sestre se trudijo, se mantrojo. To, treba to hitro, gle, kak krtača, Jezus, Marija, pomogate, treba pomogate. Takšnih razmerah se tu zajabogljamo, pa delamo, pa se mučimo, tam soboti pa tisto stoji, tam brez veze. Joj, dole teče, odna sobota, sedne prave zel. Tak, zapa nosila treba zvistati, pa od palate čim pred, to treba spraviti nekam, ko na nas krvavejo. Kačeš, a bi mu eno anekciju doli, Jezus. Treba vstati. To že požara, pogledni ga. Ja, to tako nesem proket, od tebe še da potli bole takši, ko mu ga v bolnicu spravljali. Tudi je zdrav. Tudi je zdrav, ko bo tudi? Pa neš piti več nama, tudi ima več vročine. Nesem tako por krot. Primiri bota pa na lesa tam givama, ni potrebno. Drugi dečki, strašno sem zadovoljen do tega sovražnika smo pregnali. Dobro je bilo. Čiglih malo se je pokazala naša slabost, nekaj rajanih smo imeli tudi vlastne vrsto. Pa čiglih je ne bilo sovrožnika. Ja, kjega še ne bilo, če bi še sovrožnik bil, ne? Malo bi jo je bilo. Samo v glavnem zdržali smo, končne prle, ki smo pokazali, ka z nami se nema kaj što špilate. Od zdaj naprej, tako kak mora biti. Zavolo izredne požrtvovalnosti pa hrabrosti, ker je vojska pa seveda tudi vi pokazala, ne, smo se štabi odločili, ko bomo vas vse vkupar nagrodili z posebnimi priznanji z redom kišnih prlakov s trsovin vincon. Veženci, dobite eno, ne vem, kjer je bolje rajane, tiste bi mu dali. Evo ga. Hvala. To je za vse. Malo nadloško, lahko artilerijo. Hvala. Pa tudi seveda pomoč, vaša pomoč Čukove, grabe, glih tak. Ponadnak v imeni tata Haubičarov, tu gore v Jeruzaleme, nadnak, kak je ti gloven opazovalec. Tak, noge moje dečke, jaz tudi mislim, Mila, ne, ko se resam pokazali so se manevri kak zelo uspešni, pokazali se smo kak trden narod, ki bomo pregnali vsakšega sovražnika, tako se res nemo časa bojati, ja tak, ne. To se pravi, Aubix! Živa na pot! Tak, droga moja kliščna gledalka, pa gledalce, zdaj ste lahko vživo videli, kako smo se mi prlake pripravljali na toto veliko ofenzivo v Izmenico. Vse ste videli, kako smo krede, kako smo močne, kako smo enotne. Videli ste lahko tehnične, pa tudi drugočične sposobnosti naša vojska in naša poveljniška struktura. No, zdaj so manevri fertik, ne. Jaz sem po nekšen čudek bija malo rajane, tu je toti prst in sem tudi prihla toti bolnici, ne. In sem pač tu zdaj zdraven, ne, sem na rehabilitaciji. Moram še vas jednog upozoriti, pred kako do kraja hajamo, ne, ka to, kaj ste videli. To je joko, bi se reklo, vojna tajna, ne, tako, tajna, ne gučite nič okoli. To je samo za voz bilo, ni za nikoga drugega. Tako smo se zgučali, ne. No, zdaj pa, kaj vam naračam na konec, vidimo se krasteko pa teko cajta, ne. Dobom pač jaz do konca ozdravljam, ne, tudi bolnici. Ja bom še zdaj na rehabilitaciji en cajt. Navojte se, nam pa podlega, sigurno ni, ne, neka ran. Špirajte, če smo gločali!
Boljša trta se ne najde, kako so to mače brajde. Brez medalji ne ti kit, polni dušo in pa klit. Šmarnica mu da kislino, Jurka in Clinton na Romo. To je tisto pravo vino, vsi ga radi pijemo. Jurka, šmarnica, Clinton, to je trše kot beton. To je droga, to je doza, to se kmeta je na koza. Bo po mene enkrat zbilo, ko bom šel pred Božji tron. Zasjev nevarni krizi, hoješ marni.